Laboratorij za digitalno procesiranje signalov, ki je laboratorij na Inštitutu za elektroniko in telekomunikacije, se ukvarja predvsem z področjem sodobnih postopkov digitalnega procesiranja govornega signala in slikovnega oziroma videa signala ter uporabe teh signalov v sodobnih komunikacijskih sistemih. Danes pravzaprav govorimo o tem, da sodobni komunikacijski sistemi ne poskrbijo zgolj za učinkovit in hiter prenos informacije, pa vse bolj tudi o procesiranju vsebine te informacije. To odpira veliko možnosti za vnašanje storitev z novo dodano vrednostjo, predvsem v smislu zadovoljevanja uporabnikovih zahtev po povečanju učinkovitosti svojega delovanja in na koncu koncev tudi življenja ter kvalitete življenja. S tem v zvezi se porajajo koncepti, kot so koncepti obogatene govorne komunikacije in pa predvsem koncepti podpornih življenjskih okolij. In prav tu vidi naš laboratorij ključen razvojni potencial za prihodnost, kjer predvsem preko procesiranja govornega signala v smislu razpoznavanja govora, sinteze govora, razpoznavanja emocij, razpoznavanja verifikacije in identifikacije govorcev, v teh okoljih omogočamo uporabnikom novo uporabniško izkušnjo in tisto, kar je pomembno, predvsem rešuje v določeni meri težave, ki so povezane z staranjem prebivalstva, tako v Evropi, kot tudi v vsem razvitem svetu. V laboratoriju pravzaprav delujemo na dveh nivojih. Prvi nivo so temeljne raziskave. Tukaj skušamo predvsem iskati nove postopke, nove rešitve za reševanje konkretnih problemov, kot sem jih prej omenil, razpoznavanje govornega signala, kar pomeni, da bi naprava razumela oziroma prepoznala govorni signal in znala iz njega izlučiti semantično informacijo in to uporabiti pri nadaljnjem nekako izvajanju storitve. Tukaj imamo množico različnih kontekstov, v katerih lahko te funkcionalnosti uporabimo, od kontekstov, ki so neposredno vezani na trenutno obstoječe telekomunikacijske storitve. Recimo razvili smo storitev avtomatskega telefonskega operaterja v sodelovanju s podjetjem Iskratel, ki vključuje avtomatske razpoznavanje govora. Ta storitev že 2 leti teče na naši fakulteti, je trenutno edina takšna storitev v Sloveniji, ki omogoča, da z govornim signalom poveste ime, priimek zaposlenega za nekako 1500 vnosov in potem vas poveže z tem zaposlenim preko te razpoznane informacije in pravzaprav nadomesti telefonskega operaterja, kot je bil včasih potreben. Podobnih aplikacij je zelo veliko. Povsod tam, kjer človek preko telefona želi pridobiti določene informacije, bodi se to, da je to informacijski sistem, recimo podjetja Dars, bodi se, da so to telefonski imenik, kot ga ponuja Telekom. Seveda so to bistveno obsežnejši potem tudi in zahtevnejši projekti, ampak tehnologija je pa ta, ki to edina omogoča. Po drugi strani imamo recimo možnost uporabe te tehnologije v tako imenovanih podpornih življenjskih okoljih, kjer je danes izjemno aktualen razvoj teh okolij v povezavi z digitalno televizijo. Tudi v našem laboratoriju intenzivno razvijamo te koncepte. Gre pa za to, da postaja digitalni televizor osnovni komunikacijski kanal, preko katerega v domačem okolju komuniciramo z okoljem in na nek način prenaša funkcionalnosti, ki jih pozna predvsem mlajša generacija preko računalniških vmesnikov v televizijsko okolje, s katerim pa, kar je pomembno, zna nekako upravljati bistveno širša množica uporabnikov, predvsem starejših, in če v istem okvirju, ki ga predstavlja sicer koncept televizorja, ponudimo nove storitve, imamo veliko možnosti tako pri uporabi tega koncepta v smislu komuniciranja z okoljem preko uporabe telefonskih komunikacijskih storitev, kot tudi storitev, ki se nanašajo na telemedicino, različne izpolnjevanje interesnih dejavnosti, e-skupnosti in podobno. Tukaj je res ogromno možnosti za implementacijo takšnih tehnologij.
Ja, trenutno je v laboratoriju 12 zaposlenih sodelavcev, pri čemer so 3 mladi raziskovalci, ostali so pa potem raziskovalci ali pa pedagoški delavci. Pokrivamo pa predvsem, kot sem rekel, področje razpoznavanja govora, videa, slike in nekje aplikacij iz tega področja. Tukaj je področje izjemno dinamično. Tukaj se veliko stvari v zelo kratkem času spremeni in tudi mi si prizadevamo te stvari zaščititi. Trenutno imamo konkretno iz teh področij 2 patenta, sicer v slovenskem prostoru. Ključen problem, da teh stvari ne patentiramo zunaj, pač predvsem finančni vidik tega patentiranja. Dejstvo je, da trenutno imamo kar nekaj odprtih stvari, ki bi jih veljalo zaščititi, in nekje koncept, ki se zdaj odpira, je koncept, kjer je tukaj precej še praznega prostora in zagotovo tudi veliko možnosti za tovrstno dejavnost zaščite določenih svojih rešitev. Tako da ja, mislimo, da je to zelo pomembno. Vsekakor to, kar si želimo že in prizadevamo skoraj 20 let, je zagotoviti tehnologije, ki se vežejo na razpoznavanje govora za rešitve slovenskega govora. Slovenija je namreč tako majhna po številu potencialnih uporabnikov, da je glede na obseg problema, ki ga je treba rešiti, kljub temu, da je ta tehnologija mogoče že rešena za drug jezik, vložek prevelik. In tako je tudi že nekaj let nekako splošno znano. Ponudniki ne bodo pravzaprav razvijali rešitve za slovenski jezik, pač pa bodo ponudili rešitve za obstoječe jezike, ki ga zagotovo niso slovenski. In ker je z tega stališča velika nevarnost predvsem ta, da bi ta tehnologija bistveno prispevala k pravzaprav še hitrejšemu ogrožanju obstoječega slovenskega jezika, si prizadevamo, da bi razvili tehnologijo, da bi sledili temu razvoju tudi na tem področju. Tukaj je izjemno aktivno tudi področje tako imenovanega govorno orientiranega prevajanja, ki pravzaprav pomeni, da zgradite sisteme, kjer vi lahko komunicirate v vašem maternem jeziku, sistem prepoznava govor, ga prevede, to poznamo, prevajanje teksta z Google Translatom in drugimi podobnimi storitvami, na to pa tudi sintetizira, tako da bi se lahko načeloma po telefonu pogovarjali s komerkoli po svetu in govorili s komerkoli slovenski jezikom, pa bi vas slišal govoriti v njemu maternem jeziku. Torej, zagotovo je to eno pomembno področje. Drugo področje pa to, da bi znali na nek način v neke izvirne rešitve vključiti vse te nove možnosti, ki jih ponuja konvergenca na področju komunikacijskih tehnologij, predvsem videa, slike, govora in tudi besedila, predvsem v smislu content processinga, to se pravi procesiranje vsebine, kajti tu so dejansko podane izjemno velike možnosti za to, da se nadgradijo sedaj veljavni koncepti, ki veljajo večinoma še v okolju e-skupnosti, se pravi tisto, kar smatramo, ko rečemo, zdaj pa gremo na internet nekaj podeskat, da se to prenese v okolje, integralno okolje, katerega središčni del predstavlja digitalna televizija. Mislimo, da je tu strateško zelo pomemben element, kajti ta dejansko spet nazaj postavlja v neko sredino televizor kot informacijski vir, ker je zdaj že viden ta nekako prevešanje od televizije k računalniku, saj mladi pravzaprav zelo redko gledajo televizijo. To ni samo problem tega, da pač čez 10 let televizije ne bo več, ampak je problem tega, da dejansko ne bo več tudi vse industrije, ki za televizijo trenutno je, ne televizijskih hiš, ne radijskih hiš in podobno, kajti viri se bodo lahko, pravzaprav, ki jih koristi televizija v smislu predvsem oglaševanja, prevesli v ta del računalniškega oglaševanja oziroma internetnega oglaševanja, kar gotovo bo pomenilo tudi, da bodo kvalitetne vsebine, ki jih danes vse te televizijske hiše generirajo in tvorijo, izostale in to zagotovo ne bo dobro. Tako da je tu en zelo pomemben element, zakaj mora digitalna televizija ne samo obstati, ampak se tudi razvijati in cel kup novih dodanih vrednosti ponujati uporabnikom. Tu nekje se vidimo.